Alenka, za tvoj štafetni nastop na državnem prvenstvu z veliko prednostjo si predala, pa se vedela, da nisi veliko možnosti, da obrante, ampak vsem. Ja, v bistvu danes sta mala in sem tekla, ker ni bilo reprezentančnih kolegic, da bi se z njimi udarile. Ker je mečkam bolezen, ampak danes je šla prvič soločno celo tekmo in sem križ spila na tekem, tako da mislim, da jutro malo težko sposto ostati. Za tamo je spet najboljša sezona, vsako leto nadberaš več točk, si najboljša slovenska tekačica na razdalji. Kaj ti to pomeni? Ja, mislim pač, to mi v bistvu res mi fajn, da lahko sem posto konkurenčna že par let. Mi pa manjka tista pika na i, ki me v bistvu motivira za naprej in upam, da v naslednjih letih še napreduje tiste mere, ki si želim. Si zelo vsestranska, če se namotam je 15 ali pa 16 vrstitev, 30, kar je spet delač največ. Kje je tist, ki misliš, da ti še manjka? Ja, ne vem, veliko tuhtam sama pri sebi in pač vedno imam še, da še lahko napredujem, tako da upam, da bom. Jutri je maraton 30-ka. Ja, jutri se bova pa jem z Barbie udarle, tako da bo težka, no, ona je zdaj kar v dobri formi, tako da upam, da bo dobro tekma. Bi se to pošlo za primat najboljše slovenske maratonke? Ja, sej to, zdaj pa jutri res se v bistvu že veselim tekme z Barbie, upam, da bo uživale pa da bo fajn borbale. Kaj pa Lea? Lea pa ne vem, neki štrajka, neki prav, da ne vem, a bo jutri je onavo. Aha, v bistvu taktizirajo ali kako, da ste... Ne vem. Prizorišče Soriška planina. Je super, ker je nekaj novega in je fajn, da imamo jutro tudi na vojskem, da so različne stvari, da v bistvu vidimo, da prvič zdaj laupam na Soriški in je prav fajn. Pa še sonček je tako, da danes je res super dan. Kaj ti pomeni smučarski tek? Trenutno je v bistvu to prva stvar moja v življenju, tako da mi je zelo veliko.